Hej, tukaj Sabina in jaz se že pripravljam za naslednjo vrtnarsko sezono. Splača se pripraviti grede že v jeseni, zato da je spomladi malce bolj enostavno. In tokrat bom z vami delila, kako pripravljam grede v jeseni, kako zasajam česen, delila bom z vami tudi, kako pripravljam poti na vrtu, hkrati bo pa še nek bonus in sicer vam bom povedala, kako lahko na novo vzpostavite vrt tisti, ki boste začeli naslednje leto s prvo vrtnarsko sezono. Pa kar pejmo na vrt! Pripravi gred na jesensko sajenje, poskrbim, da je greda prazna, s praznim pridelke, jo zrahljam s svojim orodjem, zato da je čim bolj rahla zemlja. Hkrati pa odstranim tudi vsa stebla, ki so ostala in pa razni pleveli. To kompostiram, ampak to je zgodba za naslednjič. Tokrat bom pa delila z vami, kako dodajam najbolj pomembno sestavino, temu jaz pravim vrtu, in sicer to je kompostna zastirka. Kompostna zastirka je tista osnova, da lahko zelenjava raste, da ima moč, energijo. In jaz dodajam kompostne zastirke nekje 3 do 5 cm vsako leto na gredo. Torej, dodajam nek kvaliteten material, ker ne prekopavam vrta, ga samo prerahljam, dodajam pa kompostno zastirko. To je ta kvaliteten kompost, ki je res rahu in česen bo v tem odlično rastu, da ne govorimo o vsej ostali zelenjavi. Česen sadimo v drugi polovici oktobra oziroma tudi v začetku novembra. Setev pa se poimenuje povsem po času, ko ga sadimo. Torej, če ga bomo sadili jeseni, bo to jesenski česen. Če pa bomo počakali na pomlad in ga bomo sadili takrat, pa bo to spomladanski česen. Stroke česna pred zasaditvijo namakamo. Lahko ga namakamo v žajbljevem čaju, lahko pa ga namakamo v pripravku z morskimi algami. Namakamo ga za maksimalno 2 uri, lahko pa samo za nekaj časa, preden ga bomo zasadili na gredo. Jaz včasih uporabim tudi kaj drugega poleg sadilnega klina in sicer se znajdem tudi s temi vrtnimi grabelcami. In sicer naredim lukne, 3 do 5 cm globoko sadimo česen, sadimo ga v vrste, in sicer 10 cm med enim in drugim strokom. Med vrstami naj bo 20 do 30 cm prostora, da vmes lahko zasadite tudi kaj drugega, recimo korenček ali solato. In tako boste imeli mešane posevke na isti gredici. Strok sadimo z muho navzdol, da bo lažje kalil in bo zgoraj zrastel in naredil svoje liste. Ko česen pokuka ven, ga pokrijemo s kopreno, da ga zaščitimo. Jaz pa česnu dodam še nekaj drugega, in sicer slamo. Narahlo posujem slamo po vrhu grede, kjer sem zasadila česen, zato da dodajam še več organskega materiala, hkrati pa da je še bolj rahla zemlja. So lesni sekanci in jaz jih obožujem za zastiranje vrtnih poti. Ne samo, da je manj plevela, ampak tudi voda posledično ne izhlapeva tako intenzivno z vrta. Ker ko so zastrte poti in ko so zastrte grede s kompostno zastirko, je tako, kot da bi bilo v gozdu, ko listje odpada, se razgradi in je vedno več tega organskega materiala. Kar hočem doseči na tem vrtu, kjer delujem na način brez prekopavanja. Lahko pa za zastiranje uporabljamo tudi slamo. Zicer jaz jo v jeseni dam na prazne grede in potem jo spomladi čim prej umaknem na poti, zato da se grede oziroma zemlja na gredah čim prej segreje, ker slama deluje kot izolator in če jo bomo pustili predolgo na gredah, se ne bo zemlja ogrela za spomladanske zasaditve. Tako da lahko uporabljate slamo na poteh, lahko pa uporabite tudi na gredah. Kaj pa vi uporabljate kje slamo na vrtu ali pa mogoče kje drugje? Dajte napisati spodaj pod komentarje, kakšne imate izkušnje s slamo na vašem vrtu. Za vse tiste, ki boste z vrtnarjenjem šele začeli, ali to jeseni ali spomladi, priporočam, da najprej date neko plast kartona, gor pa date kompostno zastirko. Če pa boste pripravljali vrt na travnati površini, pa najprej pokosite to travo in nato date karton in kompostno zastirko, tam nekje 10 do 15 cm. In to bo odlična popotnica za vaš vrt. Jesen je čas buč, grozdja in drugih jesenskih pridelkov, ampak je tudi čas, ko lahko še marsikaj zasadite.
Poleg sadnega drevja, kot so jablane, hruške, češnje, lahko zasadite tudi jagodičevje, robide, maline. Tako da izkoristite ta čas, da boste zasadili čim več, da bo prihodnjo sezono še več pridelka na vašem vrtu. Boste zasadili česen, mogoče jagodičevje ali pa sadno drevje, dejte napisati spodaj pod komentar, kaj boste zasajali v jeseni. Mi se pa gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Fajn se imejte!